A dogajati se je začelo že popoldne, ko so središče Brežic prevzele vonjave kuhne na ulici z domačimi in tujimi kulinaričnimi mojstri. Tudi obiskovalci, ki so okušali različne jedi, niso bili zgolj brežičani. Krompirček s piščančkom, z raznimi prilogicami, spet nekaj novih okusov kombinacij. Je v redu? Zelo dobro. To je nekaj biftek, ali kaj je to? Ja, nekaj tako. Probamo vsako malo, probamo samo eno porcijo, pa si razdelimo, da lahko več stvari probamo. Ponujali smo zelo raznoliko hrano. Imeli smo zelo veliko morskih sadežev, rib, mesa, takosov, veganske hrane, brezglutenske hrane, prosod. Tudi vse vrste pijač so šli v toplem poletnem večeru dobro v promet. Vsi štejemo čas, da smo zraven. In to je to. No. Ljudje so super, odzivi so super. To je samo potrditev, da smo delamo pravo smer. To je to. Del sobotnega vrveža so tradicionalno tudi tekaške preizkušnje, ki jih v sodelovanju z občino in Zavodom za podjetništvo, turizem in mladino pripravlja Primož Kozmus. Ja, veseli nas, da je predvsem otrok veliko, torej mislim, da je 265 otrok in pa nekje 150 tekačev na ostalih tekih. Na otroški preizkušnji na 500 metrov je bil najhitrejši 10-letni Nik. Vsak od otrok je sicer dobil medaljo in sladko darilo. Malo je predolgo, sem takoj šel na šprint, čeprav bi rabil prvo iti bolj počasi, pa bolj šprint, ampak ok, dobro, sem zadovoljen. Večerni del je bil namenjen glasbi. Občinstvo je najprej ogrela Nika Zorjan, prekmurka, ki je prvič nastopila v Brežicah. Obiskovalcem in našim gledalcem pa je pred nastopom sporočila. Ja, najprej definitivno vam želim vesele počitnice, najboljše poletje, mejte se radi, pozitivno mislite in to je to. V vseh dneh festivala so na različnih dogodkih našteli med 20 in 25 tisoč obiskovalcev. To ne pride čez noč, ampak se pravi za gradnjo vsako leto nekaj novega, nekaj večjega. Tudi vreme je prispevalo svoje. Niti en dan v tem tednu nismo gledali radarske slike, ampak smo lahko kar suvereno v bistvu vse dogodke izpeljali. Kar je lepo bet za festival v prihodnje.